Lepo pozdravljeni. Minister za zdravje Danijel Bešič Loredan je za danes popovdne z javnim vabilom na sestanek povabil vodjo pogajalske skupine Sindikata zdravnikov in zobozdravnikov Fides Gregorja Zemljiča. Danes dopovdne so iz Fidesa sporočili, da uradnega vabila strani vlade še vedno niso prejeli, niti na pogajanja, niti na strani ministra javno napovedano medijacijo. Če ga bodo dobili, se bo pogajalska skupina Fides sestanka zagotovo udeležila. Kot so še zapisali, se sprašujejo, kakšen je namen ministrove komunikacije z zdravniškimi organizacijami prek medijev in ali ima vladna stran sploh iskreno željo poiskati rešitev, da do napovedane stavke ne bi prišlo. Ob tem dodajajo, da so pripravljeni na pogajanja kadarkoli tudi v nočnem času. Poslanci se bodo predvidoma danes na izredni seji državnega zbora seznanili z odstopom ministra za izobraževanje Igorja Papiča in ministra za infrastrukturo Bojana Kumra, ki sta odstopni izjavi podala o uveljavitvi sprememb zakona o vladi. Na izredni seji bodo poslanci potrdili mandat nadomestnemu poslancu Andreju Kosiju, ki bo v poslanskih klopeh nadomestil dozdajšnjega poslanca iz vrste SDS Janeza Madžarja. Slednji se mandat odpovedal, ker je bil na lokalnih volitvah izvoljen za župana Lendave. Agencija za varnost prometa in policija danes začenjata prvo letošnjo nacionalno preventivno akcijo Varno brez telefona v prometu. V času akcije, ki se bo sklenila v nedeljo, bo policija nadzirala uporabo mobilnih telefonov in drugih naprav, ki motijo voznikovo vidno ali slušno zaznavanje ali zmožnost obvladovanja vozila. Po navedbah agencije so mobilni telefoni zadnje desetletje eden od večjih motilcev pozornosti v prometu, ki dokazano povečujejo tveganje za nastanek prometnih nesreč. Po različnih mednarodnih raziskavah se namreč ob uporabi mobilnega telefona tveganje za nastanek prometne nesreče poveča od 4 do 23 krat. Brazilske varnostne sile so po nedeljskih izgredih privržencev nekdanjega predsednika Jairja Bolsonara znova prevzele nadzor nad kongresom, predsedniško palačo in vrhovnim sodiščem ter vzpostavile red v prestolnici. Prizori iz Brazilije so bili podobni tistim 6. januarja 2021, ko so ameriški kongres prav tako po volilnem porazu njihovega kandidata napadli privrženci nekdanjega predsednika ZDA Donalda Trumpa. Na številnih posnetkih, objavljenih na družbenih omrežjih, je bilo videti, kako so izgredniki razbijali vrata in okna, da bi vstopili v stavbo kongresa. Nato pa tekali po hodnikih in pisarnah ter uničevali poslopje. Po poročanju brazilskih medijev so protestniki nad divjanjem po stavbah poškodovali umetnine, zgodovinske predmete, pohištvo in okrasje. Bolsonaro je nemira obsodil, a zanikal, da bi bil odgovoren. Novi izraelski minister za nacionalno varnost Itamar Ben-Gvir je v nedeljo policiji naročil, naj z javnih površin odstrani vse palestinske zastave, saj bi te po njegovem mnenju lahko spodbujale k terorističnim dejanjem. Odredba ministra je sledila izpustitvi palestinskega zapornika, ki je bil leta 1983 obsojen na ugrabitev in uboj izraelskega vojaka in je prejšnji teden mahal s palestinsko zastavo, ko je bil v svoji vasi sprejet kot junak. Izraelska zakonodaja sicer palestinskih zastav ne prepoveduje, vendar pa imajo policija in vojska pravico, da jih odstranijo, če menijo, da ogrožajo javni red. Poglejmo še vreme. Danes bo oblačno in deževno, popoldne se bo s severnim vetrom hladilo. Jutri bo sončno z jutranjo meglo in severnim vetrom. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo oblačno in deževno, ponekod lahko tudi zagrmi. Meja sneženja bo med 1200 in 1600 metri nadmorske višine, v alpskih dolinah tudi nižje. Temperature bodo večinoma med 5 in 12 stopinj Celzija. Zvečer se bo ponekod na Notranjskem in Kočevskem meja sneženja spustila do nižin, po noči pa bodo padavine povsod ponehale. Jutri bo v zahodni polovici države sončno, po nekaterih nižinah bo zjutraj megla. Na vzhodu bo dopoldne še zmerno oblačno, popoldne pa se bo razjasnilo. Ponekod bo pihal severni veter. Najnižje
Jutranje temperature bodo od minus 3 do 5, najvišje dnevne na severu od 4 do 8, drugod do 12 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za enkrat. Spremljate nas še naprej. Z vami bom zopet ob 14. uri. Nasvidenje.